Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Nazaj sva in mava nov mikrofon. Je, ni več zlatega, zdaj je srebrn. In je levše, no, bolj normalno se da, ni več tako koren, ki je bil un. Ja. A ne, ta res, koliko ga daš, ko je. No. Tako, tizga sva rabila z celotejpem limat na mizo, pa ne vem kaj še vse. Ja. Ta je pa zdaj tako malo bolj. To pa upam, da ne bo treba. Tako. Ok, gremo naprej. Povejmo, Matic, povej, v čem bo današnja oddaja? Današnja oddaja bo sledila svetovnim dogodkom. Ki so? Pred dnevi je bilo 100 let od konca prve svetovne vojne. Pol ni glih aktualnih dogodki. Ja, aktualno, ne? Mislim, majo... 100 let nazaj je bilo aktualno. Je bilo aktualno, ampak zdaj je tudi kaj 100 let, kaj je okrogla. Ja. Tako da bo mal nasplošno povedal o prvi svetovni vojni, ne? Ker že malo pozabljamo, ne vemo več kdo, kje, zakaj, kako. Ker je že res pač nekaj cajt nazaj, ne? In tako je. Ja. Če vči malo pozab. Torej, prva svetovna vojna je trajala kdaj hod? Je od leta 1914 do 1918. Res je. To je bil v bistvu takrat največji vojaški dogodek. V bistvu bila globalna, prva globalna vojna, kjer je res masovno so ljudje zdaj, v isti vojni se borili, ne? Ne samo v Evropi, tudi na bližnjem vzhodu, tudi v Afriki in tako naprej. Tudi Amerika se je priključila. Tudi Amerika se je priključila. Kasneje. Torej, ja, vojna v bistvu se je začela, točen datum je 28. juli 1914. To je bil en mesec po tem, ko je se v Srbiji zgodil atentat na avstro-ogrskega prestola naslednika Franca Ferdinanda. In pač ja, Avstro-Ogrska je napovedala vojno Srbiji. A se ve slučajno, kdo je ubil? Gavrilo Princip. Ja. Ok. Svica je. Ja. Ok, on. Torej ja, Avstro-Ogrska napove vojno Srbiji, pol, ne vem kaj, mislim, da je Srbija kontra Rusija, Avstro-Ogrski, se pravi zavezniki so se začeli podpirati en drugega in ob tem dogodkih, ne, ko se je začela, mislim, ko so se začeli napovedati en drugmo, je britanski zunani minister Edward Grey, ki se je boril proti tem, da bi kakršna kol vojna bila, je rekel, da se luči po vsej Evropi ugašajo in za časa našega življenja ne bomo več videli, kako se bodo prižgale. Kar je imel kar prav. So bile, se pravi, vzroki, za kaj so bili zelo različni. V bistvu zgodovini si še zmer niso mnenja, zakaj se je začela prva svetovna. Ok, imperializem, kolonializem, nacionalizem, pač en drug ga niso marali in so pač vsi šli v vojne. Pa takrat so se tudi ljudje želeli vojne, ni bilo tako, da je bilo pač, tudi folk je bil... Veseli so bili, ko so šli v vojno, no, malo hecno, ampak vsi so mislili, da je hit konc, pa da ne bo to nič tacga. No, končal se je iz milijoni žrtov in 4 leta je vse skupaj trajalo. Vse so rekli, do Božiča bomo doma, sam niso povedali, do katerega leta, Božiča, katerega leta. No. Ja, se pravi, če se spomnaš antantne sile proti centralnim silam, centralne sile so bile Avstro-Ogrska, kjer smo bili mi tudi, Nemčija, Turčija, Bulgarija, na drug stran vsi drugi, se pravi, Velika Britanija, Francija, Rusija, ki je pol izstopila zaradi revolucije, Amerika, Italija, ki se je malo čekali, ne? Pa so pol prišli. Ja. Pa Švica. No, ne, Švicarla, pa neutralna, pa se spodobi za Švicar. Tako. Torej, ja, tako se je nekako začelo, oziroma tako so se razdelili, potem so imeli pa, se pravi, taktika, ki je bila zelo zastarela, pozicijska vojna. Se pravi, jarki, en, imaš, ne vem, par kvadratnih kilometrov nikogršnega ozemlja, jarki na vsak stran in na en stran zažvižgajo, vsi ven parkeunam, oni nazaj streljajo, čez, ne vem, pol ure ili kontra. Se pravi, taka čudna vojna. Zakaj? Zato, da si par metrov dobil. Zato, da si tistih nekih 100 metrov dobil. In kaj, pa si šel ti v njihov jark ali si...
Ja, mislim, da je bilo tako, ja. A veš, da to pa v bistvu sem koli nisem vprašal. Ampak ja. Kaj si ti dubil? Tako je bilo, ja. Oni so se nekako zaledje je bilo vzmera, ne, narejen. Aha. Pač. Za tistih par kvadratov so se borili. Bilo je pa se pravi, ja. Se pravi, kdo je močnej? Oziroma, čim več vojske imeti in v čim krajšem času narediti čim več orožja, čim več municije in čim več stvari zmetati na one strani. In čim več ljudi pobiti. In čim več ljudi pobiti, ja. In ker že omenjamo taktiko, v bistvu tukaj bil nek trg 19. pa 20. stoletja. Ne. Taktika je bila z 19. orožje pa že toliko napredovalo, da je v bistvu tist ni imel več smisla. Ne, recimo, Francozi so od začetka vojne imeli celo rdeče uniforme. Ja, to, zato, da so se skrili. So se kamuflaža imeli. Ja. Zelo pomembno. Ja. Pol so ugotovili, da to ni lih brihno. A ne, in sej, ok, po tisti logiki 19. stoletja imaš še en, ne, pa eno četo, ja. Ki ne, ustreli prvo, ki je v nam drugem je v redu. Sam, ki imaš pa na drug stran, ne vem, 3 metre leze, ki 20-krat hitreje ustrelijo, ki te sploh nafilajo, pa ne, to pač ne bo šlo. Ne. Pa tudi rdeča, mogoče včasih je bilo to, zato da si ti ustrašil olega vojaka. Pa da je čim lev zgledal, je bilo ja, to včas. Ja, ne, pač to je bil vites. To je pa, ja, ja to pa pol ni bilo več tako. Ne. Zato so pa tudi kakšne bitke pri Galipoli in tako naprej so se katastrofalno končali. In za ene in za druge. Kar se ti na drugače pa vzhod, je bila vsajala vzhodna fronta, zahodna fronta, balkansko bojišče in potem od leta 1915 naprej Soška fronta, ki je na slovenskem ozemlju tudi potekala. In skozi slovensko ozemlje je bila tista znamenita 12. Soška bitka, oziroma fronta, ofenziva, 12. ofenziva, ko so v bistvu avstro-ogrska pa nemška vojska je Italijane spravila deleč na italijansko ozemlje. In to menda je bila taka prva sodobna bitka, ki je celo tako na univerzah vojaških po svetu jo obravnavajo, ne, kako so v bistvu taktiko. Aha. Dejansko je bila cool taktika. Je na redkih, ja. torej, kaj sem hotel reči, ja, ogromno bomb je bilo vrženih, ne, in na ene in na druge strani, recimo, spoh na Soški fronti, če boš od danes kaj iskati, boš zihar najdel. Ne, jaz se zjutraj, ki se vsak dan peljem na šiht, poslušam, recimo, ki on razlaga, ne, ena, ena, dve, ne, pa se v 24 urah kaj zgodil in zmer je, da so v okolici Bovca najdel 50 kilogramsko bombo iz časa prve svetovne vojne. Tega je še par ton, 100 ton, ja, ki še leži tako. A ni en celo to dam odperl enkrat? Pa. Ja, sem tisto bila druga svetovna. Ja, tisto je bil tudi to prav. Da so jo otroci igrali. Ja. Kar se še tiče, ja, no, kaj bi še povedal? Se pravi, kot smo rekli, izčrpujoča vojna. Ne? In kaj bilo? Ja, centralne sile so imeli manj stvari na zalogi, zato so pol tudi na koncu zgubili. In 11.11.1918, ob 11. uri zjutraj se je vojna uradno končala, zadnja žrtev je bila pa ob 10.58. Dve minuti preden je bilo konc, mislim, da enega Kanačana ubil. Ja. Je pa torej, ja, pol konc prve svetovne vojne prinesel kar enih par sprememb. Recimo organizacija Združenih narodov je nekak nek zametek bil. Potem je tudi v bistvu nek povod oziroma pot v drugo svetovno vojno in prva svetovna vojna bila, ne, ker Nemčijo so zelo osramotili, ne. In Hitler kot vojak v prvi svetovni vojni je zelo zameril predvsem Francozom, ker fora je bila, da ko so podpisovali primerje, Francozi, so v enem območju v Franciji v enem vagonu podpisali, ko Hitler čez nekaj in 30 let zasedel Francijo, ko je Francija kapitulirala, je iz muzeja potegnil tist vagon in ga na isti mest dal in tam so mogli Francozi podpisati. Pač. Ja. Ja, to je Hitlerjev način bil, da jih zabije nazaj. Ne? Ja. Ampak pač realno je logično, mislim pač, ni logično, kaj je naredil Hitler, ampak pač, glede na v kakšnem položaju je bila takrat Nemčija, a ne? Pač kakšne zahteve so bile po prvi svetovni, da je mogla Nemčija delati,
so v bistvu ljudje iskali tazga, kakor je bil Hitler. Ne? Pač on je bil... Govoril to, kar ja. So hoteli slišati. Ja. In, Za njih je bil to svetla točka. Ne? Ja. Ja. In zaradi tega je pol bilo druga. Zato je bilo to, kar se je pol zgodil. Ja. In se pravi, ker že druga svetovna vojna omenjamo, enkrat sem ti pokazal en spletni portal Sistory, ja. Kjer so, kjer pišete recimo, imaš žrtve druge svetovne vojne, ja. Piš, opišeš svoj priimek, pa mogoče najdeš koga, svoje familije. Zdaj so tudi za prvo svetovno vojno naredili tako isti nek iskalnik, ki se sicer je še mislim, v delu. V delu, no, na ja. Kak se je veliko podatkov že, ampak bodo itak, to se bo sprot. Se še na dela na in tem. Tako, ja, naprej, zdaj za enkrat je 26 tisoč imen, hočejo do 35 tisoč, mislim, da približno, koliko je bilo vojakov. In ja, če na drugi vsaj zveš, kakšnega žlahtnika. Ja, če kakšnega poznaš. Prva prastrica, ki se je boril tam. Ne. In to je to. Sam še ena stvar. V prvi svetovni vojni je 3% Slovencev v bistvu izgubil življenje. Okay. Kar proti recimo neki Srbiji, ki je 22% prebivalstva izgubila zaradi prve vojne, še zmer ni toliko velik je pa vsem. Ja, neki je, ampak ja, proti Srbiji res pol ni 3%. Ja. To je bilo nek čist nasplošno v prvi svetovni vojni, ker imaš en kup dokumentarcev, če bi kdo hotel gledati. Je pa zanimiv, da koliko je, koliko stvari se je naredil zaradi prve svetovne vojne. Ja, med drugimi 38 milijonov žrtev prve vojne, se pravi, to so mrtvi, pogrešani, ranjeni. 38 milijonov, ško je to? Ško k Sloveniji to je? Velik. Ja. To je bilo pa to, ne? To je bilo pa to. To je bilo pa to. Ok, boš kaj povedal? Lahko za konc v bistvu eno misel, ki sem jo sliči, da je prebral, da te, ki so ljudje, ki so umirali, so dali svoj jutri, da imamo lahko mi svoj danes. No, in s tem besedam zaključujeva današnjo oddajo. Tako je. Lep petek. Lepo vsem imeti.